Lepo pozdravljeni. Pregled preteklih dni bi lahko začela z neverjetno visokimi temperaturami v Slovengradcu, ki nam pravzaprav ne pustijo spati, ali pa z razstavo Art Go City, torej italijanske umetnice Ivane Spinelli, ki prav tako ogreva vendar v tem konkretnem primeru kulturno atmosfero. O umetnici in seveda tudi o razstavi sem govorila z Radom Pođijem, organizatorjem in kustosom razstave. Pa poglejmo, kaj je povedal ob tej priložnosti. Letos se Art Go City uresničuje že v svoji tretji ediciji. Res je. No, začeli smo z Jean Toš v Staten Island, živeči umetnik, ki je za svojim delom je opozoril posledice in izrastki kapitalistične družbe. Drugo umetnike smo gostili, Konstantino Červo, Italijan iz Napoli, živeči v Berlinu, ker pravzaprav se je ukvarjal z podobami in za naše predstavitve od razne podobami. In letos imamo Ivano Spinelli. Glede na to, da ste tudi kustos razstave, me zanima torej, zakaj Ivana Spinelli? No, temeljna ideja razstave je prenositi umetnost občinstvo, torej v tem primeru v izložbeni okni našega mestnega jedra, in seveda približati ena aktualna tematika, ena vizualizacija skozi likovni del aktualne, akutne problematike. Jaz kot kustos sem spoznal Ivano skozi en kolega iz Berlino in ona, kaj me fascinirala pri nje, je stvar, ki ona za le ena riža zna tematizirati ena zelo kompleksna tematika, ko so stereotipi. In samo da se pojasnim, stereotipi per se nič narobe na stereotipi, samo je sigurno sumljivo, če preozamemo stereotipi, torej vzorci bivanje, brez da se sprašamo, zakaj in zakaj sploh njima sledimo. To je pravzaprav bil razlog, zakaj Ivano Spinelli in zakaj praktično v Art Go City Ivana Spinelli. No, sicer pa vsako leto ob razstavi izdate tudi časopis katalog in tudi letos ni nič drugače. Dvojezičen tokrat prvič. Ja, to je proces, ki vsaka edicija se nekaj naučimo zraven. Glede naša bližina do Avstrije in glede ideje o Evrope nasploh, je seveda zmisleno povezati posebej tak bližne podeželje. In seveda smo naredili avstrijsko, mislim torej nemško in slovenska edicija, ki smo lahko na ta način tudi širili spoznanstva glede razstave in glede projekta tudi na Avstriji. Lahko dodam, ker smo katalogi zdaj tudi so prisotni v München, v Hamburg, tak tudi v nemško, v Nemčiji. In seveda, ideja je, da ljudi, čim več ljudi se zavedajo, da nekaj tazga obstaja v našem kraju, mesto Glasnik miru, in zato tudi brezplačno časopis v dve jeziki. In kdorkoli želi tudi brati, kaj je v tem časopisi, je predstavitve umetnica in intervju z umetnico. Jaz sem pisal en tekst okrog razstava in zakaj Ivano, ter ena Izraelka, živeče v New York, en statement in dva kritičari iz Berlina, Nemci, so pisali o Ivanini deli in so na razpolagi na bolj ali manj vse trgovine, ki so tudi umetniški deli v mesto, da se zanimate. Razstava bo na ogled do konca avgusta. In upamo, da bomo naslednji let tudi imeli četrta, če tudi bomo videli šele, kakšna tematika bo aktualno naslednje leto. Ja, torej kot rečeno, tako temperature, kot seveda pogled na bombe, nam vsekakor zavrejo kri do vrelišča. A nič ne de, pravi Tilen Klugler, direktor zavoda Spotur, saj se lahko že za bora 2 evra ohladimo v slovengraškem bazenu. Slovengraški bazen je, predvidevam, da v tej vročini več kot dobrodošel, pa me zanima, kakšni so odzivi in seveda, če ste z obiskom zadovoljni. Seveda, v tej vročini se je prijetno ohladiti v tej prijetni vodi. Mi smo z obiskom kar zadovoljni. Res obisk varira glede na vreme, ampak v teh vročih dneh je obisk res dober.
Sicer pa letos obeležujete že 75 let delovanja, morda tako na hitro za naše gledalke in gledalce nek prerez recimo teh 75 let. Ja, res je. Ta bazen na tem mestu tukaj je bil zgrajen leta 1938. Pobudnik takratne ideje o graditvi je bil Vinko Železnikar, po katerem tudi občina podeljuje priznanja in pa plakete na področju športa. In takrat je veljal ta bazen za enega izmed najlepših bazenov v tedanji Jugoslaviji. Bazen je takrat bil v večji obliki, potem je bil malo zmanjšan. Takrat je bila tudi ena velika odskočna deska, katere danes na žalost več ni. To podobo pa nosi od leta 83, ko je bila tudi ta strojnica narejena in ta objekt postavljen in vse do danes je pa v teh časih od 83 leta doživel kar nekaj posodobitev, tako da je danes, bom rekel, kar res vse posodobljeno in je prav prijetno kopanje v njem. Katere konkretno posodobitve? Posodobljena je bila v letošnjem letu strojnica, samo čiščenje vode, filtracija vode, posodobljena je bila ta kat bazena z novimi ploščicami, preurejene vse sanitarije, vse garderobe, tudi zunanjost, tako da mislim, da ima kar dobro podobo. Sicer pa smo lahko pred časom, še za čas recimo župana Zanoškarja, dosti krat lahko slišali recimo pobude za pokrit bazen, torej za zimski bazen. Nekako so te pobude utihnile oziroma iniciative na nek način. Kako stoji danes stanje glede razmišljanja za zimski pokriti bazen? Ja, res je bilo kar nekaj govora o tem pokritem bazenu, tudi nek referendum o soudeležbi občanov pri financiranju je bil, pa vendarle to ni zagledalo luč sveta. Škoda, Slovenj Gradec bi potreboval pokriti bazen, sedaj neke ideje o gradnji kakega pokritega bazena v tem trenutno, v tem času ni, je pa velika želja po izgradnji teh term v Šmiklavžu, bom rekel, je kar daleč sedanji župan pri iskanju investitorje in jaz zelo navijam, no, da bi enkrat te terme zagledale luč sveta in seveda s tem tudi pridobili ta pokriti bazen. Torej, terme so že nek načrt za prihodnost, morda še kakšni ostali načrti, recimo tudi v sklopu na splošno Spoturja kot takega? Ja, seveda, na področju turizma kar veliko delamo, to tudi dokaz vse več nočitev v Slovenj Gradcu. Recimo samo v letošnjem letu, v pomladnem delu je porast nočitev napram lanskemu letu, ki je bilo rekordno 22 tisoč nočitev v Slovenj Gradcu, 13% na rast teh nočitev in veselim se, no, da bomo na koncu leta ta rezultat lahko še povečali. Seveda bodo neka vlaganja tudi v turistično infrastrukturo, v posodobitve, v športnih objektov, ki je v Slovenj Gradcu kar nekaj, se je ta športni turizem v veliki porasti in jaz mislim, da kolikor bo občina finančno zmogla, da bomo lahko naredili turistom še prijaznejše mesto. Ob koncu morda le še eno vprašanje oziroma bolje rečeno razmislek. Želimo se biti turistični kraj, turistično mesto, a vendar le so recimo vse galerije, vse muzeji, takšne in drugačne hiše ob nedelja zaprte. Kakšna je to luč za nek turističen kraj? Ja, tudi tu na podlagi napovedanih skupin so ti objekti odprti. Tudi v poletnih mesecih si jih je možno v tem času ogledati. Seveda pa takrat v tistih mrtvih sezonah, kjer pa tudi turistov ni na vidiku, ni napovedanih skupin, so pa ti objekti seveda tudi zaradi stroška racionalizacije res zaprti. Na vsak ponedeljek, sredo in petek pa se lahko starši malo razbremenite in svoje navihančke popeljete do Mladinskega kulturnega centra, kjer potekajo otroške delavnice. O tem pa z Lucijo Čevnik, vodjo MKC-ja. Mladinski kulturni center torej v poletni sezoni prav tako skrbi za animacijo mladih, pa bi seveda na začetku poprašala, kaj konkretno ponujate. Res je, tudi letos smo pripravili dokaj pester program, dogaja se predvsem v dopoldanskem času, namenjen je pa najmlajši populaciji, pripravili smo kreativne delavnice, ki se odvijajo ponedeljek, sredo in petek od 10. do 12. ure. Zdaj delavnice so različno obarvane, ustvarjajo se različne stvari z različnimi tehnikami. Mislim, da mlade to kar pritegne, tudi povpraševanje je kar veliko. Poleg teh delavnic pripravljamo tudi še športne aktivnosti v okviru projekta Rekreiraj se z nami. Te so namenjene nekoliko starejšim mladim, se pravi tam srednješolcem ali pa tudi naprej študentom, nekje do 30. leta. Potekajo različne aktivnosti, se pravi športne aktivnosti v obliki nekih turnirjev.
Poleg tega pa smo zdaj izpeljali tudi dve mladinske izmenjavi, oziroma ena je že za nami, kjer smo gostovali v Češkem Krumlu. Tudi drugi projekt, kjer smo partneri med štirimi državami, bo projekt potekal, se pravi med Čehi, Slovenci, Slovaki in pa Srbi. Tudi sedaj v nedeljo pošiljamo štiri mlade iz Slovenjgradca, da se bojo udeležili tega projekta. Tako da dogajanje je pestro, predvsem pa se pripravljamo na še bolj pester september. Če sem pravilno razumela, so torej vse te delavnice že nekako tradicija. Odkot torej ta neka osnovna ideja oziroma zasnova za leto poletno animacijo? Za to poletno animacijo je v bistvu ideja nastala že nekje pred 4-5 leti. Od takrat se zadeve kontinuirano odvijajo vsako leto, se pravi julija in avgusta, na vsaka dva dni, se pravi ponedeljek, sreda, petek, ker se nam je zdelo, da je to res nek tak ustaljen urnik, ki ljudem ustreza, tako staršem kot otrokom. Leto smo se odločili, da bojo delavnice kar tukaj v naši veliki dvorani, predvsem zaradi tega, ker je tak vročinski val in se nam ne zdi najbolj smiselno, da otroci v takem vremenu oziroma v taki uri tekajo zunaj. Delavnice so tudi dobro obiskane, zato je tudi neka dobra praksa, ne, za neko kreativno preživljanje prostega časa, da nekako otroke malo zvlečemo stran od računalnika in pa televizije. In kdo animira otroke? Tukaj je ena že stalna mentorca, Vesna Bukovec, letos pa tudi Petra Špegel sodeluje pri teh delavnicah v okviru javnih del, trenutno sta obe na počitnicah ta teden, tako da imamo tudi na domeščanje deklico, ki je že tudi sodelovala z nami in mislim, da stvari kar dobro tečejo naprej. No, sicer pa se lahko v teh vročih poletnih dneh pohvalite tudi z polno zasedanimi sobami, pa me zanima seveda najprej, kakšna je kapaciteta, katero ponujate in ne nazadnje, odkot torej naveza, da je toliko športnikov konkretno torej v Slovenjgradcu. Ja, res je, hostel je res polno zaseden, tako da kar poka po šivih, včasih je že povpraševanje večje, kot je možnost ponudbe. Razpolagamo z 59 posteljami, ki so res v tem času polno zasedene, prihajajo športniki iz različnih držav, različnih panog, se pravi košarka, rokomet, odbojka, sedaj prihajajo Italijani, tukaj so Srbi, Slovenci, Hrvati, skratka polno zasedeno. Zdaj mislim, da je, vem, no, da je za tako zasedenost hostla predvsem zaslužen javni zavod Spotur, ki uspešno skrbi za te povezave in konekšne. Na začetku ste že omenili, da se pripravljate na pester september, ki prihaja, pa vas seveda moram vprašati, kaj torej se bo dogajalo v mesecu septembru. Ja, bi začela kar z koncem meseca avgusta. Takrat bom predstavljal nacionalni program za mladino za leto 2013 do leta 2022, ki se je zdaj pripravilo že kar nekaj let. Trenutno poteka še resorsko usklajevanje, ampak gre predvsem za vladno promocijo tega programa, ki mislim, da je predvsem zanimiv za vse mlade tam do 30 let. Se vključuje zelo pester nabor aktivnosti, se pravi pokriva tako zaposlovanje, izobraževanje, prostočasovne aktivnosti in mislim, da bi bilo prav, da se ga udeleži tega, te predstavitve čim več mladih in da nekako aktivno se vključijo tudi v razpravo. September bomo nadaljevali z mladinsko izmenjavo. Med 6. in pa 15. septembrom gostimo 7 držav, mlade iz 7 držav. Gre za mladinsko izobraževanje. Potem nas seveda čaka Mirovniški festival 20. avgusta, 27. avgusta pa pripravljamo tudi M3C Fest, gre za festival multimedijskih centrov Slovenije, ki ga tokrat gostimo mi. Kaj torej danes počnete, kaj ustvarjate v Mladinskem kulturnem centru? Najprej vadimo, da bomo naredili eno lepo prijateljico, lepo. Kaj pa ti poviš? Kaj počneš? Da bomo lahko lepo narisali našo prijateljico. Aha. Bomo lahko lepo naredili našo prijateljico. In kaj počnete, nekoliko starejše obiskovalke? Vadimo, da bomo lahko naredila portreta. Aha. Vadimo pač, da bomo lahko čim lepše naredila prijateljica. In ste zadovoljne z delavnicami oziroma z animatorko? Ja, smo. Kaj vas najbolj pritegne? Ko nas kaj nauči.
Sicer pa delavnice že kar nekaj časa potekajo, pa me zanima, kaj ste do sedaj že ustvarile. Naredili smo svojo vas. Okolico. Svojo okolico. In kaj si recimo ustvarila? Kaj si hiše. Hišice smo ustvarjali in delali drevesa. In to hišico, v kateri sama živiš, ali domišljijsko hišico? Domišljijsko hišico. In kakšna je tista hišica, v kakršni bi se ti želela živeti? Lepa. Lepa. Kakšna še? Prijazna, verjetno. Res je, hvala. Še dva korenjaka sta z nami. Kaj sta pa vidva ustvarila? Mi smo na začetku smo šli v naravo iskati cvetlice in rastlin, mislim, liste, pa smo potem naredili plakate. Torej na nek način herbari, če pravilno vidim, ne? Ja. No, pa da ne boste mislili, da so delavnice namenjene zgolj za najmlajše. Koroška galerija likovnih umetnosti prireja delavnice oziroma predavanja tudi za nas odrasle. In sicer te vodi Marko Košan. Seveda sem o tem spregovorila tudi z njim. Pa poglejmo, kaj je povedal ob tej priložnosti. Gospod Marko Košan, vi vodite torej predavanje v sklopu poletnega cikla v Koroški galeriji likovnih umetnosti, pa me seveda zanima, odkot ideja, odkot torej zasnova za to vrstna predavanja. Že v preteklih letih, pa tudi v letošnjem letu, pripravljamo otroške delavnice za najmlajše otroke tukaj v Slovengradcu. Letos, moram reči, z imenitnim odzivom. Zato smo se pa v letošnjem letu odločili še za eno spremembo ali pa za en razširjeni program, kjer smo pripravili predavanja o modernistični umetnosti 20. stoletja, ki so namenjena odrasli publiki. Moram reči, da neposredni povod za ta cikel predavanj je bil uspešen izlet v Zagreb. Namreč napolnili smo cel avtobus umetnostnih navdušencev iz Slovengradca in si skupaj ogledali veliko Picassovo razstavo v Klovičevih dvorih v Zagrebu in na poti nazaj smo nekako skupaj oblikovali idejo, da bi bilo fajn o Picassu, o modernistični umetnosti 20. stoletja skozi predavanja, skozi pogovore zvedeti tudi še kaj več. Namreč tudi mi v galeriji opažamo ob obiskih in zlasti publike, ki ni vajena sodobne umetnosti, da abstraktna umetnost, tako imenovana zlasti še, ki je sicer že stoletje dolgo z nami, še vedno sproža določeno nelagodje pri publiki, še vedno se zdi to nerazumljiva umetnost, ki je potrebno kdaj dodati kak komentar in tudi to je nekako bil en namen teh predavanj na preprost način spregovoriti o teh temeljnih načelih modernistične umetnosti, ki nas spremlja še tudi ta najnovejši čas. Modernizem torej, ampak konkretno katerih tem recimo se dotikate pri vsakem predavanju posebej? Sprehodili smo se pravzaprav skozi čas od impresionizma, ki pomeni en prvi prelom na pragu 20. stoletja, se pravi en prelom s tradicijo vseh prejšnjih stoletij in tistih kanonov, ki so nastali nekje v renesansi in smo potem nadaljevali z tako imenovano ekspresionistično umetnostjo, ekspresionizem kot tisti temeljni izraz, ki je narekoval ta novi modernistični občutek časa in seveda tudi umetnosti same. Eno posebno poglavje je bilo namenjeno abstraktni umetnosti, ki smo jo nekako si ogledali skozi ameriški abstraktni ekspresionizem, ki je zlasti v letih takoj po drugi svetovni vojni na ruševinah Evrope, tam na oni strani oceana v New Yorku narekoval ritem te nove umetnosti, ki je nastajala po drugi svetovni vojni. In v zadnjem predavanju nekako zaključujemo to zgodbo z pogledom v umetnost nastremljenja v zadnjem četrtletju 20. stoletja, kjer zopet pride do nekega obrata, ko se po obdobju visokega modernizma, zlasti v slikarstvo, umetniki spet obrnejo k vsebini, k angažiranim sporočilom, k političnim sporočilom v turbulentnem času 60-ih, 70-ih letih, zlasti v Ameriki, ki je bila takrat zapletena v vietnamsko vojno. In nekako je skozi to angažirano konceptualno umetnost potem ta zgodba vstopila v ta naš novi sodobni čas, ki so ga zaznamovali tudi novi mediji, ki so povsem razširili to polje likovne umetnosti, ki je bilo včasih skoncentrirano samo na slikarstvo, kiparstvo, morda še arhitekturo kot te temeljne likovne discipline. Danes pa je to polje razširjeno s temi mediji seveda na vse konce in kraje in danes je pravzaprav nerazpoznavna meja med znanstvenikom, med umetnikom in med neko zainteresirano publiko na konec koncu, ki so oblikuje veliko krat tudi umetniške dogodke kot take. Kako se počutite kot predavatelj?
Počutim se v redu, kadar je pred mano zainteresirana publika, kakršno v Slovengradcu je. Moram reči, da smo zelo zadovoljni z odzivom publike. V tem poletnem času se nabere več kot 20 ljudi, 20 do 30 ljudi je bilo na vseh teh predavanjih. Upam, da zanimanjem spremljajo te naše pogovore. In glede na to, da je odziv dober, se bomo mogoče česa podobnega lotili tudi še kdaj v prihodnje, mogoče v zimskem času, ki je morda še primernejši čas za takšno predavanje. A to, dragi moji, še ni vse. Še eni delavnici smo lahko bili priča v teh vročih pasjih dnevih. Kulturno društvo RAUM je torej v teh dneh gostilo v povezavi z sosedno Avstrijo nizozemsko multimedijsko umetnico CIM, ki je skupaj z otroci priredila delavnice in zbirala material za pravo pravcato računalniško igro. As I know, you are doing this kind of workshop for many times in Austria, in Netherlands. What are your impression of Slovenia and especially of Slovengradec? Well, my first impression, I was quite surprised to find out that Slovengradec is in Koroška and not in Stajarska. So I was expecting to connect Steiermark with Stajarska, but then I found out that I'm actually entering Koroška. So now I'm first time in Slovengradec and it's a nice town. It's much bigger than the other two cities that we have in Austria. I think it's, or maybe the same, like Hartberg. And yeah, it's typical small Slovenian town. But you were in Slovenia before. I was here many times. I did many projects. The first connected project was in 2003. So it's now exactly 10 years ago. And I'm doing this project almost every 2 years. And it's always about connecting Austria with Slovenia. And the first time it was Graz with Maribor, and I repeat the same concept every 2 years. Mm-hmm. But this is the first time that I do it with children. So before I was connecting artists together, I would have projects with three artists from Austria, three artists from Slovenia. They would spend 2 weeks together, making project together. And now I changed the concept to working with the youth, the young people. Mm-hmm. So connecting young people together And actually, it's interesting because some of the artists who were in the first edition in 2003, they are now partners helping to organize this for the young people. So the story goes on. Yes. What your intent to transmit to the children? Well, I don't want to transmit anything directly to them. I want them to discover themselves, their own city. Mm-hmm. Actually, well. I'm transmitting something, but I want that they start looking at their own place mm-hmm. with maybe different view or we are exploring. I mean, they live here, so they know much more about the town than I do. Mm-hmm. So I actually want them to show me their own place, mm-hmm. and by showing me their place, they're showing me what they like about the town. And sometimes it can be really surprising to see what they come up with. You know, not what we think that they should like, that would be interesting for them, but what they think it's interesting. Mm-hmm. And it's usually something completely different than what we would expect. The material you collect together with the children, of course, will build the base for an online game. Yes, yeah. The concept is that we work in four different places, mm-hmm. and I do the same workshop in every place, and we collect material in every place. And then I connect all the material together and I make it into a game because it's nicer to play a game than to just click through photo slideshow. And what kind of game? It's still open. Uh-huh. At the moment we're working on a kind of Mario game where you just jump and we probably have the houses of Slovengradec and the kids are the Mario figures and they will jump on the houses and find the exit into another city. Uh-huh. And this game will be finished in October? Yes, it should be, mm-hmm. yes. And you will, in that occasion, you will be again in Slovengradec? I will come here to present the game, mm-hmm. but you can also play it online, of course. Thank you. Good. Torej v teh dneh v postaji RAUM gostite medijsko umetnico iz Nizozemske, pa me seveda zanima, kako to in odkot naveza. Ja, umetnice sem spoznal v Styrian Summer Art, ker sem bil letos vabljen narediti ena delavnica ali učiti sam
student summer art workshops, ki so 7 let že v Avstriji in tam se poznamo leta in leta. In ideja, mislim, tu v društvu razmišljamo dolgo leti še čezmejno sodelovanje, seveda zmisleno čezmejno sodelovanje in v priložnost, ki sem spoznal Simona Cim, me je zdelo ta workshop, ki ona zdaj izvaja, ena pozitivna stvar in kot se je kazalo, tudi bil zelo zanimivo za naši otroci. Delavnice so torej namenjene za otroke in mladince med 10 in 14 let starosti. Kakšni so torej neki odzivi otrok? Verjetno ste poprašali tudi otroke. Ja, dobro, zaenkrat so zelo veseli otroci. Mi v društvu upamo, da to je en začetek za dolgoročno in trajno sodelovanje z Štajersko Verein Summer Art, tak se imenuje ta društvo v Avstriji, ki so pokroviteljstvo UNESCO tudi, tak da praktično upamo, da tisto medčezmejno sodelovanje ni samo v otroška generacija, ampak mogoče tudi na odrasli, da pravzaprav res povežemo ta dva zelo blize pokrajine, ki samo ena imaginarna meja že loči. No, po zagotovilu umetnice je material zbran in kaj kmalo bomo lahko videli pravo pravcato računalniško igro. Ja, prav zanima me, kako bo streljati s pošasti po slovengraških ulicah. Do takrat pa ostanite v senci in seveda kmalo na snidenje.